No, dajmo en aplavz za naše glasbenike. Lepo je videti mladino, da tako zgodaj že ostane brez težav in tudi deli veselje današnjega maratona, tako kot tudi prisotnost županov, pa ne samo prisotnost na naši prireditvi, ampak vsi trije župani in pa tudi četrti, ki se nam občasno priključi, podpirajo športne, predvsem pa rekreativne prireditve in seveda z nami je danes župan občine Grosuplje, gospod dr. Peter Verlič, ga že poznamo, našega župana, dajmo zaploskati, velik podpor in kolesarjenja. Gospod Igor Ahačević, župan občine Viden Dobrepolje, njega bomo še spoznali tudi v prihodnih letih. Gospod Dušan Strnad, župan občine Ivančna Gorica in pa gospod Ivan Jordan, župan občine Škofljica, tako. Ne bomo preveč spraševali, ampak samo župane, morda eno vprašanje, kaj je tisto, da podpirajo kolesarjenje, kaj je tisto, da podpirajo tako dobro energijo, kot se danes v Grosupljem tudi ustvarja, pa ne samo v Grosupljem, ampak na cestah vseh treh občin, občine Viden Dobrepolje, občine Ivančna Gorica in ne gre samo za to, da se vozimo s kolesom, ampak da se tudi vrnemo, kajti vse tri občine imajo izjemne kolesarske poti, ki si jih lahko ustvarjamo vsak po svoje in še marsikaj se da videti. Torej, gospodje župani, kaj je tisto, da nas že 21 let povezuje v tako čarobnem maratonu, kot je maraton treh občin in kam bi še povabili naše kolesarje? Hvala lepa, lepo pozdravljeni, drage kolesarke, kolesarki, dobrodošli v občini Grosuplje na tako lep, čudovit dan. Čestitke organizatorju, kolesarskemu društvu Grosuplje, ki lahko bi bilo prejšnji dan 5 stopinj pod ničlo, pa jih je takrat, ko je maraton, vedno 20. Odlične zveze imate tam zgoraj, da je vreme čudovito. Mi pa se vsi skupaj v občini in tudi širše trudimo, da bo čim več lepih kolesarskih stez in poti. Ko bo predavljena železniška postaja v Grosuplje, pa obljubljajo, da se bo dalo s kolesi na vlak tudi v Ljubljano in nazaj. Dragi kolegi župani, dobrodošli. Še en razlog je, da je danes z nami Ivan Jordan iz Škofljice, manjka nam samo še občina IK. Namreč 5 občin je ustanovilo skupno občinsko upravo in meja med nami ne bo, tako kot ne bo meja tudi danes, ko boste kolesarili. Prijetno in lepo vožnjo želim. Preživite lep dan. Ja, lepo zdrav, spoštovane kolesarke in kolesari, tudi strani občine Dobrepolje, skozi katero vas bo tudi danes vodila pot. Vprašanje je bilo, zakaj podpiramo kolesarstvo. Zaradi tega, ker kolesari veste, kako naporno, fizično je to delo, pa tudi ogromno psihičnih sposobnosti potrebujete, zlasti vztrajnosti, ko kopljete po klancih navzgor in osredotočenosti, ko se spuščate po klancih navzdol. Torej vse to, kar je potrebno tudi za vsakodnevno življenje in premagovanje naporov v službah in drugih dejavnostih. Zato torej želim vam lep dan in predvsem, da se vsi vrnete brez poškodbe nazaj na cilj. Srečno! Ja, lep pozdrav tudi imenu občine Ivančna Gorica. Po Ivančni Gorici poteka, se mi zdi, največji del trase treh občin, vse je normalno, vse je največja. Torej, predhodnika nista omenila, danes imamo še eno traso, to je od Luč do Krke, nova asfaltirana cesta. Verjamem, da jo uporabljate za treninge.
namenoma je malo ožja, zato da se tovornjaki preveč ne vozijo po tej cesti, da je v glavnem namenjena za lokalni promet, predvsem pa je čudovit raj za kolesarje. No, danes oziroma v teh dneh občina praznuje občinski praznik, tako da bo tudi tale kolesarski maraton treh občin del praznovanja. Tisti, ki ste iz Ivančne Gorice, vam želim lep praznik, vsem ostalim pa seveda prijetno vožnjo po dolini Krke ljubezni, po občini Ivančna Gorica in kot je bilo že rečeno, vrnite se zdravi vsi nazaj, pa ne samo danes, tudi naslednje leto. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, imenu občine Škofljica in svoj imenu, pozdravljam kolege župane, mi smo vedno pridruženi, bomo pa verjetno bili naslednje tekma štiri občin, petje občin, manjka Škofljica, Voznica, kateri uredimo, spremstimo ceste, v tem vljudno vabljam tudi občino. Srečno in pa brez nezgod. Hvala lepa vsem štirim županom, ki bodo tudi pomagali pri štartu, tako da vabljeni župani na štartno mesto, kolesarji pa se pripravite, kajti čez 5 minut imamo štart na štirih progah in sicer 91, 78, 56 in 45 km. Torej, kolesarski maraton treh občin ni kolesarska dirka, to je rekreativna prireditev, ki je namenjena vsem tistim, ki se radi družite, ki radi uživate v kolesarjenju in pa seveda temu primerno prilagajate vožnjo. Župan občine Grosuplje, dr. Peter Verlič, torej čez minutko se bomo podali za Citroenovimi vozili. Toni Jerovšek iz avtohiše Jerovšek je tudi letos z nami, tako kot že vsa leta. Toni Jerovšek, avtohiše Jerovšek. Prihajajo orkester glasbene šole Grosuplje in pa gospod dr. Peter Verlič. Srečno kolesarje. Če bo kakšna okvara na trasi, modr kombi brez vami, servis štrl, upajmo, da ne bo nezgod, srečno, telefonov danes ne potrebujemo, glasbe, tudi ne priporočamo, tako da boste lažje spremljali promet na cesti. Bicikleta Korte, naši prijatelji iz Kort. Pa Drakovič ekipa je danes z nami. Pa naši prijatelji iz Lisca. Društvo Cvičkarjev Lišec, pa tudi avstrijska ekipa iz Wiltona, ja, veteranska ekipa. Ja, ja. Ja, rekaj. Pripravijo pa se, mislim, da smo vsi štartali na naših štirih razdaljah. Projekt REKOV, projekt Evropske unije, ki spodbuja tudi kolesarjenje in pa druženje v naravi. Torej, čez 5 minut štart maratona na 27 km. Med kolesarji za 27 km in ima
zelo malo kolesarskih izkušenj in tudi zelo malo let, naj počaka 20 minut, ko bo start na 16 km. Torej, 27 km je tudi za otroke kar zahtevna razdalja in ravno zato tudi omogočamo vožnjo še na krajšo maratono 16 km. Torej, župan občine Ivančna Gorica, gospod Igor, bo dobre folje. Vse je danes bil Tako. Tudi jaz se bom skoncentriral, gospod Igor pa bo zamahnil zastavico in startamo na kolesarskem maratonu, treh občin na 27 km. In pa orkester prihajanje Urbe in Supre. Glavno se mi je kopca, tako da tam ga bomo na Perčo požem.
potem Magdalenska gora, spust proti Hrastju in na to še iz vzpona Koščakov hrib, do znamenitih hribarjev Koščakov hrib, in spust, še zadnji spust proti cilju. Več od nas vsi spusti v obliki singlec, tako da bo zabavno za vse. Malo bodite previdni, kjer je nekje še malo blata, tako da bo malo vesel. Po mojem je to to. Pa držite se tekle, nas je kar ene par vodičev, imamo teve klubske majice, tako da če se bo kdo izgubil, se lahko na nas obrne. Tisti, ki imate treke, pa usmerite morebitnega, ki se bo kdo izgubil. Tako da veliko užitka. Hvala, želimo vam srečno, varno in pa seveda lepo, prijetno vožnjo. Upoštevajte navodila mobilnih redarjev. Fantje imajo na dresih napisano Pekarna Grosuplje. Pekarna Grosuplje je tudi naš dolgoletni sponzor, ki potem tudi poskrbi, da se na okrepčevalnih postajah posladkamo oziroma malce tudi okrepčamo. Torej, čez dve minutki bomo imeli štart. Štarter bo gospod Dušan Strnad, župan občine Ivančna Gorica. Do takrat pa še halni orkester glasbene šole Grosuplje. Pa mislim, da smo kar vsi že skoraj da pripravljeni. Torej, čez minuto štart kolesarjev na gorsko-kolesarski progi. Res zavidamo vam. Upam, da ste se tudi kaj proti klopom našpricali, če ne bomo potem na koncu pravili skupinski pregled pobiranja klopov in ostalih živali. Upamo, da ne boste kakšne srne podrli. Potem je pa to to. Torej, čez minutko štak. Gospod Dušan Strnad je že pripravljen, prihajajo kihti. Glasbene šole Grosuplje tudi in kaj reči, srečno, zdravo, veselo in vse, kar sodi zraven. Torej, smo že pripravljeni za mar, za stavico in orkester. Srečno! No, nekateri ste že v treninga umazani, to je dober znak. Sumljivi so tisti, ki pripeljajo kolone direktno iz trgovine. Takšnemu rečemo zaenkratno uporabo. No, da smo? Da smo kjer ga pozabili? Če je kdo zaostal, gre pa lahko na... Če je kdo zaostal, gre lahko na 91 km, kar za njim voli, ker se šli okoli 9, oziroma ob 9 in boste ujeli. No, kar pridete bližje na, za najkrajšo progo, družinski kolesarski maraton, kar počasi se nič ne vodi. Gospod Jordano, tukaj je štarter. Kar počasi. Dekleta na travniku imamo animacijo, mislim, da se bo kar nekaj zanimivega dogajalo, tako da bomo lahko počakali tudi kolesarje, ki bodo prišli iz daljših kolesarskih tras. Ja, imamo še kar nekaj časa, tako da lahko bi štartali prej, pa ne bomo, da ne bomo komu ušli. Jaz kolesarske steze bodo, šlej poprej in prepričan sem, da jih bomo zdali izkoristili. Gospod župan kar kima, tako da glede na to, da ni predvoljeni čas, obljubo držimo, takrat bi bilo malce drugače. Ne bomo nadaljevali, ampak super, veseli smo za družinski maraton, veseli smo gospod Ivan Jordan, župan občine, Škofljica je tudi z nami in bo zamahnil zastavico
in mi smo pripravljeni. Torej, z gospodom vozimo ne preblizu, gospod iz kolesarskega društva, Andrej je tudi z nami. Torej, srečno. Smo vse povedali, ne? Ja, srečno, bravo, na postavi se posrečamo. Ker počasi, ne levo, ne desno, gledamo naprej, malce več, razdalje je dobro, ne preblizu, ne preblizu s kolesi. Bravo, čestitke, temu se reče tri vene. Srečno. Bravo, bravo, bravo. Joj, koliko nas je, kot listja in traja dreti. Ja? Srečno, bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Lepo vas je videti, lepo, lepo. Kako boste veseli še leto, ko boste vsi prišli? Srečno. Dela puca, a? Dela puca, a? Dela puca, a? Dela puca, a? Dela puca, a?